Čuoče gibanje? Joga. Sledijo navodila za vadbo čuočega gibanja in raztezanja z jogo. Z rednim izvajanjem vaj po tem posnetku negujete, krepite in razgibavate svoje telo in um, ter skrbite za dobro počutje in zdravje. Naj bo vadba vabila k večji povezanosti s telesom, ki izkušnji celovitosti telesa in uma. Čim bolj natančno sledite navodilom, A delajte to, kar ste trenutno sposobni. Naj vaše lastno občutje telesa prevlada nad navodili o tem, kako dolgo naj bi držali posamezen položaj. Delajte na robu tega, kar lahko storite v danem trenutku. Po najboljših močeh se prepustite, spustite v posamezen položaj in dihajte s tem, kar čutite. Če kadarkoli zaznate, da se naprezate ali da zaradi vašega trenutnega stanja vaja za vas ni primerna, prilagodite položaj ali se ulezite in ga vizualizirajte, ter pri tem ohranjajte stik s telesom in doživljanjem. Namen vadbe je raziskovanje lastnih omejitev, nežno, ljubeče in spoštovanjem do lastnega telesa. Raziskujte svoje meje na igriv način. Brez presojanja, in ne tekmujte sabo ali drugimi. Vsak trenutek se lahko vprašate, kaj se trenutno dogaja, kaj doživljam, kaj opažam. Reagirajem ali se zgolj zavedam. Najboljši rezultati bodo doseženi, če ne boste poskušali doseči česarkoli, niti sprostitve. Dovolj je, da po svojih najboljših močeh. Naredite to, kar vam je svetovano, in da posvečate polno pozornost počutju vašega telesa v gibanju in v različnih položajih. Bodite nežni s sabo in pozorni na morebitne vzgibe po naprezanju, siljanju ali preseganju svojih omejitev. Poskrbite zase tako, da vadite čuvečnost med gibanjem telesa. Začnite ležati na tleh, na vdeji ali podlogi. Ležite na hrbtu, v položaju, ki mu pravimo položaj mrtveca. Stopala padajo vstran, roke počivajo ob telesu, glani so odprte proti stropu, če vam telo to omogoča. Če vam položaj ne ustreza, ga prilagodite tako, da naprimer podprete kolena ali glavo. Dovolite očem, da se nježno zaprejo, če vam to ustreza. Pustite telesu naj naj najde oporo v podlagi vsakič, ko izdihnete. Kot najbolj lahko, pustite mišicam naj počijajo. Če je prisoten kakrosten kaos napetosti ali stresa, poglejte, če lahko zapustite lozi z dihom. Zamite si čas, nikamor se ne mudi. Prepuščajte se trenutku, prepuščajte se vadbi. Na to zavestite gibanja vsakega vdiha in izdiha v telesu. Morda zaznavate dvigovanje in spuščanje trebuha ali prsnega koša. Raztezanje in krčene trebušne stene, ali pa stik z rakaznostnicami in kožo pod njimi. Nečesar ne spreminjajte, počivajte v zavedanju dihanja, takega kot je, vsak trenutek. Primaknite zdaj telo zadnico k steni in na njo prislonite iztegnjene noge ali vsaj pete. Roke iztegnite obošesih na tla ter nad glavo prepletite palce. Kot naj bo lažje, stegujete roke in noge ter podaljšujete trup in trebuh, ledveni del pa nježno potiskajte proti tlom. Pogosto se zdi, da so kumavci in kolena popolnoma iztegnjeni, vendar imamo običajno še rezervo. Prividno razvedavo raziskujte svojo mejo. Zamenjajte preplet palcev, občutite razliko. Medtem ko lečete palce narazen, potiskate nad laktiko šesom in popolnoma iztegnite roke. Na vzdihanje podpira pri ustvarjanju prostora med drebri in vertenciji, ko prsni koš omikate stran od nog, te pa potiskate k steni. Vložaj izvajate aktivno, vendar brez naprezanja in napenjanja v področjih grla, obraza, čeljusti, oči ali trebuha. Spustite roke ob telo, ter umaknite telo stran od stene. Stopala se dotikajo stene, pete pa tal. Zdi se, kot da stojite na steni. Z dihom roke dvignete, sporedno iztegnite na tla ob glavi. Prepletite prste in obrnite dlanji proč od glave. Z celimi stopali se enokomerno odrivate od stene ter noge potiskate v tla. Dihajte, med aktivnim podaljševanjem trupa ohranjajte grlo in obraz mehke, sproščene. Dvignite roke, zamenjajte preplet prstov in ponovite. Naj vas dih podpira pri tem. Vračajte pozornost v telo in k dihanju, ter ohranjajte stik z občutki, ki spremljajo aktivno raztezanje in podaljševanje posameznih delov telesa. Na to pokrčite in objemite najprej desno nogo, ter koleno približajte k prstnemu košu. Drugo nogo, iztegnjeno, še naprej potiskajte v tla, stopalo pa v steno. Z izdihom dvignite glavo v kolenu, ne zdržujte diha. Zavedajte se svoje trenutne meje in če opazite, da ste se začeli naprezati, stiskati mišice grla in obraza ali zadržavati dihanje, potem spustite glavo nazaj na tla in jo čez čas ponovno dvignite. Bog pokrčene noge potiskajte proti steni. Pustite glavo in ponovite še z drugo nogo. Dihajte v položaju in ga zapustite v skladu s svojimi trenutnimi omejitvami. Opazite in opuščajte morebitne potrebe po tekmovanju, siljenju in naprezanju. Spustite glavo in počitite v položaju za sproščanje, položaju mrtevca. Opazujte, kakšne učinke ima vadba na telo, na dihanje, na počutje. Pripuščajte telo podpori tal. Zasuk leži, pokrčite noge, ki se v celoti stikajo. Roke udročite v črko T, z izdihom spustite kolena na eno stran proti tlom, glavo pa obrnite na sprotno stran. Z izdihom dvignite kolena in poravnajte glavo, ter ponovite na drugo stran. Ponovite nekajkrat svojem ritmu. Sklajeno z dihanjem. Gib naredite znotraj posameznega diha. Na to dvignite kolena navpično, pokrčite roke ter prste prepletite pod glavo. Če lahko, v vse čas vajah hranite komovca na tleh. Spustite kolena v stran in glavo obrnite v nasprotno smer. Dihajte, prepuščajte se položaju, mehčajte po nepotrebnem napete mišice. Že posebej ob hrbtenici, na področju trebuha in grla. Morda občutite raztezanje preko prsnega koša in nasprotne po zduhe, morda kje druge. Dihajte s tem zavedanjem in se po najboljših močeh prepuščajte položaju, meščajte se van. Spustite se v stanje, kjer dovolite, da vas gravitacija vleče dol. Ne upirajte se. Vsakeč, ko vdihnete, se zaveste, kako se trebuh in prsni koš razširite, dvignete. Z vsakim izdihom poglabljate raztezanje, ko se telo mehča in prepušča tlom. Pustite mišicam, da se osvobajajo napetosti in podaljšujejo. Dihajte. Dignite kolena in ponovite na drugo stran. Glavo obrnite v nasprotno smer. Dvignite kolena ter poravnajte glavo. Zauzemite položaj mrtveca in opazujte učinke vadbe na telo, dih in um. Vračajte pozornost v telo, kopčutkom in dihanjem. Nikamor se ne mudi, vzemite si čas. Ponovno pokrčite kolena tako, da so stopala na tleh v višini bokov, pete pa pod koleni. Roke iztegnite proti stopalom. Polovični most. Z izdihom potisnite roke in stopalo od tla, ter dvignite medenico čim više. Prsnico približajte bradi, medtem ko težo prenesete na vrh spodvišenih ram. Odrivate se od rok in stopal, dihajte v položaju, meščajte po nepotrebnem napetem mišici. Ko se začnete naprezati, počasi spustite medenico nazaj na tla in čez čas ponovite. Dojemajte to kot vašo trenutno mejo in dihajte s to umitvijo. Bodite pozorni na morebitno naprezanje in nežno z dihanjem raziskujte svoje doživljanje v tem položaju. Čim bolj polnoga začutite. Ohranite kolena v širini bokov, dihajte in meščajte obraz, grlo ter vse po nepotrebnem napete dele telesa. Morda opazite, da postajo stenješke mišice rahlo utrujene. Nadaljujte z opazovanjem dihanja in ostajajte v stiku z občutki v telesu, Medtem ko po svojih možnostih ustrajate v položaju s pomočjo dihanja. Počasi izpustite medenico in pri tem podaljšujte ledveni del. Počitek v položaju mrtevca. Ponovno dovolite telesu, da se udobno namesti na stabilni opori tal. Pripuščajte ga vleku težnosti v točkah podpore. Začutite, kje se koža stika z okolico, s tlemi, oblačili. Atmosfero. Budni in prisotni se zavedate misli, ko se pojavijo in njihove vsebine. Morda vam govorijo, kaj bi morali narediti, morda nekaj iz preteklosti ali prihodnosti. Naj pridejo in gredo skozi um, Ne pustite se vznemirjati ali motiti zaradi njih. Raj se osredotočite na svoje doživljanje sedanjega trenutka in dejstvo, da ležite tukaj, podprti s tlemi in se na ta način negujete, krepite svoje telo in osvobajate napetosti in stresa. Zavestite moribitne želje potem, da bi bile stvari drugačne kot so, da bi vadba potekala hitreje, ali potem, da bi bilo telo drugačno kot je. Vse to je le gibanje v umu, ki ga lahko prepoznamo. Dovolite zavedanju, da objame vse, kar se pojavi, kar vznikne. Pokrčite noge in dvignite stopala stal. Stegna naj bodo približno opična. Dlani položite na kolena, roke naj bodo iztegnjene, noge in križ pa čim bolj sproščeni. Opazujte premikanje dihanja v telesu. Pustite stopala na tla in se preko boka in s pomočjo rok prevalite v sedeč položaj. Sedite na petah, tako da so goleni čim bolj skupaj, narti, sprednji gležnji in piščali pa v stiku s tlemi. Po potrebi podsednice oziroma napete položite v dajo. Stopala so usmerjena naravnost nazaj. Če čutite premočno raztezanje v gležnjih, pod njih položite zvito vdajo. Za hrbtom objemite komovca. Podlagti in ledveni del hrbta nežno potiskajte skupaj, ter hkrati dvigajte prsnico in podaljšujte trebuh, ki naj bo rahlo omaknem proti hrbtenici. Z vdihom dvigajte prsni koš, z izdihom pa ohranjajte tesen stik hrbta z rokami in lecite rame nazaj. Zamenjajte prepletenost komolcev. In nadaljujte z aktivnim podaljševanjem hrbtenice in trebuha, tako da se prsni koš in prsnico dvigata stran od tega. Dihajte. Zdaj razpletite roke in se sklonite proti tlom. Roke so iztegnjene naprej, zlanjmi na tleh, sednice pa ostajajo na petah. Palci na nogah se stikajo, kolena so širša od bokov. Medenico nežno potiskajte nazaj, ter z iztegovanjem rok naprej podaljšujte trup. Komolci so dvignjeni v tal. Če čez glavo ne dosežete tal ali se sednice dvigajo spet, oboje podprite z odajo. Položaj otroka. Na to dvignite medenico in se postavite na kolena in dlanji, tako da je hrbet sporedno s tlemi. Če imate težave z pesti, se postavite na pesti. Odmerite razdaljo od stene za sabo, tako da se iztegneno nogo stene dotaknete. Če stene nimate na voljo, potem vajo izvajate brez nje. Dlanjina naj bodo podraveni, roke vščo iztegnene. Kolena pod boki in njihovi širini. Skušajte začutiti dolžino in podaljšanje v področju hrbtenice, morda tako, da rahlo omaknete trebuh navzgor proti hrbtenici in s tem poravnate ter ustvarite dodaten prostor v ledvenem delu. Med takim načinom vadbe. Je vsak trenutek deležen naše pozornosti, vsak trenutek je priložnost, da se prebudite k občutkom, čustvom, mislim, k svojemu doživljanju. Z izdihom izbočite hrbtenico tako, da brado potiskate k prsnici in trtico proti glavi. Dihajte, medtem ko čim bolj nagomerno ukrivljate hrbtenico navzgor. In ohranjate stik z občutki raztezanja, podaljševanja in dvigovanja. Na to z dihom hrbtenico osločite in dvignite glavo ter trtico. Roke ostanejo iztegnjene, vrat dolg in rame umaknjene v dušes. Dihajte v položaju. Nekajkrat ponovite v svojem ritmu, tako da uskladite gibanje z dihanjem, ko pri izdihu izbočite hrbtenico navzgor, ter pri vdihu navzdol. Na to poravnajte hrbtenico in glavo, iztegnite desno nogo in stopalo potiskajte v steno. Hkrati levo roko iztegujte proč od stene. Trebuh ohranjajte dvignjen proti hrbtenici in prsnemu košu. V tem položaju med dihanjem lovite ravnoteže in podaljšujte roko naprej in nogo nazaj. Roka, na kateri slonite, ostaja iztegnjena. Položaj zahteva delo mišic hrbta, rame in trebuha, ki ga rahlo dvigate proti hrbtenici in jo tako dodatno podaljšujete. Dihajte in opazite, katere mišice so aktivne in kje čutite raztezanje. Zavedajte se in sprejmite svoje trenutne omejitve, ter po potrebi prej zapustite položaj. Ko boste pripravljeni, spustite koleno in roko na tla in z izdihom dvignite hrbtenico, položaj mačke, da obrnete to, kar ste pravkar delali, ter raztezate, sporočate in podaljšujete mišice hrbta. Dihajte. Ponovite še z levo nogo in desno roko. Dihajte v položaju. Pustite medenico nazaj na pete in počivajte v položaju otroka, s trupom na stenih, ter glavo in rokami na tleh. Strešica. Če imate na voljo steno, primaknite palec in kazalec v stik z njo, cela dlan in prsti pa so v stiku s tlemi. Z iztegnenimi rokami iztegnite tudi noge in medenico dvignite čim više in čim bolj stran od stene. Pri tem so pete lahko dvignjene, a težo odrivate nazaj proti nogam. Dihajte in med odrivanjem od stene in tal podaljšujte roke, hrbet in noge. Prsni koš umikajte stran od stene. Ko opazite, da ste se začeli naprezati oziroma zadržavati dih, spustite kolena na tla in čez čas ponovite. Spustite kolena na tla in počite v položaju otroka. Ulezite se na bok, tako da se stopala dotikajo stene, če je na voljo. Celo telo je poravnano in sporedno z daljšim robom blazine. Glavo podprite z dlanjo roke, ki je na tleh. Pokrčite zgorno nogo in stopalo oziroma peto potiskajte v stegno iztegnene noge. Zgorno roko potiskajte pokrčeno koleno nazaj in hkrati sednico naprej. Stopalo iztegnene noge potiskajte v steno, da ohranjate ravnoteže. Če ni gre drugače, lahko prosto dlano položite na tla pred trebuhom. Med dihanjem in nenaprezanjem ohranjate poravnavo telesa, komolec, glava, medenica in noge naj bodo poravnani. Ponovite še na drugo stran. Dihajte med ohranjenim ravnotežjem in nižnjim umikanjem trebuha nazaj proti hrbtenici ter podaljšavanjem trtice proti stopalom. Prevalite se na trebuh. Palce nog se stikata, pete se sproščeno zasukrajna o zun. Glava počiva na dlanih. Opazujte dihanje in občutke v telesu, ko se trebuh odmika in premika k tlom. Prepuščajte telo podpori tal. Spustite morebitne napetosti v križu, v zadnici, stegnih do te mere, kot lahko. Počivajte podprti stlami. Kako je bilo te v tem telesu po takem raztezanju, sukanju, gnetenju? Kakšna je kvaliteta vaše pozornosti? Kako čutite dihanje? Kača, zdaj dvignite trup, iztegnite roke nazaj in prepletite prste. Noge iztegnjene ostajajo na tleh v širini bokov, vrat je dolg in ramena odmikajte v dušes, dihajte. Zamenjajte prepletenost prstov. Še vedno potiskajte dlanji skupaj in hkrati lecite roke narazen in skupaj z ramami nazaj proti stopalom. Vučite o položaju mrtveca na trebuhu z glavo obrnjeno na drugo stran, v stiku z dihom in telesom zavestni učinek vadbe na telo in um. Kobra, dlanji položite na tlak ramenom in dvignite trup. Pazite, da se ramena ne približajo šesom, komolce ohranjajte ob telesu, dvignjene. Dihajte in z izdihom podaljšujte hrbtenico in vrat naprej in rahlo navzgor, medtem ko dlanji nežno vlečete nazaj proti petam. Spustite trup in glavo na tla, ter počitite v položaju mrtveca na trebuhu, z glavo obrnjeno na drugo stran. Kobilica. Če ste vedno na trebuhu, iztegnite roke ob telo in jih dvignite skupaj z nogami, trupom in glavo od tal. Dihajte z težo na trebuhu. Ohranite vrat dolg, no brz proščen. Pri lažji različici vaje dvignite le eno nogo naenkrat, glavo in roke pa pustite na tleh. Roke ob telesu. Pustite telo in počivajte v položaju mrtvca na trebuhu, z glavo obrnjeno na drugo stran. Prvnite se na hrbet, roke iztegnene ob telesu. Noge skupaj. Z izdihom dvignite noge gor in čez glavo nazaj, ter položite prste na stov ali na steno v višini medenice. Roke potiskajte od tla, prepletite prste rok, če lahko in podaljšujte hrbtenico. Potiskajte sednice proti stropu. Prsnico premikajte k bradi. Zelo pomaga, če je glava nižja od ramen rok, tako da jih podložite z eno ali več dekami, dokler ne čutite prostora za dihanje in odpiranje prsnega koša. Položaj v ne obračajte glave. Položaj izvajajte le, če nimate menstruacije, težav z vratom, povišenega krvnega ali očesnega tlaka. Pri težji različici stopala položite na tla. Kot alternativo izvajate položaj dvig nog leže, z rokami ob telesu, ali položaj otroka s koleni skupaj in rokami ob nogah. Na to razklenite prste rok in čuejče z opiranjem na roke počasi spuščajte medenico nazaj na tla. Udobno se namestite v položaju mrtveca in pripravite na zaključovanje vadbe. Pete so rahlo narazen, roke malo stran od telesa. Končate s preprostim zavedanjem tega, da ležite tukaj, podprti stlemi. Dovolite včem, da se zaprejo, če vam to ustreza, in ozavestite valovanju podobno gibanje dihanja na področju trebuha, pasu, prstnega koša. Pustite mislimo o tem, kaj ste delali in kaj ste zahtevali od telesa naj naredi, naj minejo, ter samo ostajate v tukaj in sedaj, osredotočeni na dihanje. Z vsakim izdihom se globje potopite v tla in v stanje sproščenega mirovanja in zavedanja. V tem miru se zavedate stvari takih, kot so. Pozavestite telo kot celoto, celo telo naenkrat, če lahko. Zavedajte se vseh občutkov in čustev v telesu, kot čistih občutkov in čustev, kot najbolj lahko. Ko se vaja končuje, se morda namenite pohvalo, ker ste se vzeli čas za njo in jo delali s krvnostjo in pozornostjo. Ker ste se vzeli čas in se na ta način negovali, čas za delo na sebi, da bi povečali moč in fleksibilnost, ne samo v svojem telesu, ampak tudi v svojem čustvenem življenju. Da bi postajali bolj fleksibilni in ustvarjalni v odnosu do življenja samega. In ga začeli bolj ceniti, pa kako tudi svoja čustva in omejitve povezane z njimi. V tem miru sedaj izkušajte polnost in globino vsakega trenutka. Vse to pomembno dopolnjuje in pospešuje naravne procese zdravljenja. Ležite tukaj, povezani s sabo, v tem miru, povezani z dihanjem in telesom, odprti za vse, kar sledi.